Dobar dan. Temu pogovoru bi lahko dali naslov Pogled v zakulisje sejma na recept, kajti pogovarjala se bom z Anito Abram iz založbe ZRC, ki je idejni vodja in pobudnica sejma na recept. Anita, povej mi, kako in od kod je prišla ta ideja še v času prvega vala spomladi 2020? Ja, živjo. Ideja o spletnem knjižnem sejmu se mi je porodila med prvo karanteno, ko so bile knjigarne zaprte in je postalo jasno, da tudi ne bo tradicionalnih knjižnih sejmov spomladi, se pravi tega ob dnevu knjige, v organizaciji Društva slovenskih pisateljev, pa tudi Noč knjige, v organizaciji Založbe Sanje. Vse se je nakazovalo, da bo to odpadlo. Prvi so v bistvu sejem organizirali, spletni sejem organizirali v Mariboru, ki so ga po sili razmer pač iz fizičnega prizorišča prenesli na splet. Sicer je bilo to zelo tako na hitro, prek Facebooka, ni bilo posebnega spletišča, ampak ideja se je meni zdela zelo simpatična. In sem pač dobila zamisel, da bi to nadgradili. In sem pač pri naših informatikih povprašala o možnosti izdelave posebnega spletišča za ta namen. In takoj, ko sem dobila zeleno luč, da je to mogoče, smo se lotili projekta. Kako je potem to potekalo? Če se prav spomnim, je to šlo zelo na hitro, je bilo skoraj da udarniško delo. Koliko dni ste Ja, potrebovali za postavitev te spletne strani? zelo, zelo na hitro je šlo. Mislim, da sem jaz na četrtek ali pa petek povabila k sodelovanju manjše založnike. Seznam sva sestavila s kolegico Barbaro, tudi na podlagi našega sodelovanja v knjigarni Azil, pa na podlagi tega, da izdajajo podobno literaturo kot mi, se pravi humanistiko pa družboslovje v glavnem. Potem smo, mislim, da v nedeljo izvedeli, da se pripravlja tudi sejem Skavča. V ponedeljek smo začeli vnašati in pol, ne vem, torek ali sredo pa smo štartali s sejmom. Tako da je bilo to res v bistvu tako vikend akcija. Bilo na Točno hitro. tako. Po čem se pa, no, kot si omenila, se v bistvu so se te dobre ideje porodile vam več ljudem hkrati. Ja. Vendar se pa ta sejem na recept, po čem se ločijo od ostalih spletnih sejmov, ki jih je zdaj že kar nekaj? Ja, mi smo naredili tle mali izbora, se pravi, naredili smo tematski sejem, predvsem za manjše založnike, ki izdajajo, kot sem že rekla, predvsem humanistiko pa družboslovje. Zakaj? Ker iz lastnih izkušenj vemo, da je tako literaturo dosti težje prodajati kot popularno literaturo. Tudi večina teh založnikov nima bodi si spletne knjigarne, tudi nima večjih sredstev namenjenih tej klasični reklami, recimo na televiziji, internetu, pa časopisih, ker vsi vemo, da to veliko stane. Zato sem pač prišla na idejo, da se povežemo in da naredimo nekaj v duhu solidarnosti, da smo skupaj pač močnejši. Združimo ponudbo na enem mestu in vsi po svojih kanalih pol širimo novico o sejmu. Se pravi, vsi uporabimo svoje povezave prek družabnih omrežij, pošiljamo na svoje mailing liste in sem rekla, lej, če nas je pač, ne vem, pet, je to petkrat toliko ljudi, bomo dosegli širši krog in bomo sigurno močnejši, kot če vsak zase nekaj rihta. Torej, v slogi je moč. Sejem na recept bo trajal še do 17. decembra. Bralke in bralce vabim, da obiščete spletno stran, ki je zapisana v tej objavi. Popusti so mamljivi in, kot vemo, knjiga je najlepše darilo. Hvala Aniti, ki, kot ste videli, je govorila izpred ozadja, sestavljenega iz zadnjih največjih uspešnic založbe ZRC. Na svidenje. Hvala.